In zdaj gremo skozi 25 slovenskih evrovizijskih let. Ti si malo starejši. A jaz sem malo starejši. Ja, tvi. Prav. Bi radi bili veliki in bi radi bili perfektni in ta perfektnost nas ubija. Mislim, da razmišljati o Euroviziji racionalno je nesmiselno, ne? Mi smo v Sloveniji tako malo bolj na harmonijo, ne? Kar pomeni malo bolj na matematično. Na harmonijo ali na harmoniko? Na oboje. Na oboje. Televizijski klub. V soboto ob 22.45 na drugem.